aspettava signora Maria Voce, la voce di Maria. Spoštovana gospa Marija Voče, La Voce di Maria, Marijin glas. Zelo smo ponosni, da ste danes z nami v programu Exodus TV, ki je edina katoliška televizija v Sloveniji. Ponosni pa smo tudi zaradi dejstva, da je bila ustanoviteljica gibanja Fokularov Kjara Ljubič slovenskega porekla. Vi nosite na ramenih, recimo temu tako, že 2 vodstvena mandata gibanja Fokularov, imate veliko izkušenj, poznate probleme, hkrati pa načrtujete prihodnje aktivnosti. Povejte mi, kako se počutite kot naslednica Kjare Ljubič, se gre za preveliko nalogo? Io direi piuttosto importante più che ingombrante. Po moje je bolj pomembna kot velika, zlasti pa težka. Saj ni lahko naslediti nekoga, ki je od Boga prejel tako velik dar, karizmo za vso cerkev, kot je bila to Kjara Lubik. Dobila je dar povezovanja, s katerim je uvedla edinost na številnih ravneh cerkve in družbe nasploh. Zato ni tako enostavno biti naslednica. Ona je vse življenje delovala s to karizmo in je znala s svojim življenjskim zgledom nagovoriti na tisoče vernikov po vsem svetu. Ko je Kjara Lubik leta 2008 umrla, je gibanje po vsem svetu štelo že nekaj tisoč članov. Takšno množico je bilo treba še naprej voditi po poti, ki jo je začrtala Kjara. In prav zato so me prosili. Člani skupščine gibanja Fokularov so me izvolili, da bi bila njena naslednica. Zato me je sama Kjara Lubik prosila, da jo sprejmem kot božjo zadolžitev. Celotna dediščina, ki jo je zapustila Kjara Lubik, se mora še naprej udejanjati v vsakdanjem življenju. Začutila sem, da bi to lahko zmogla, saj je Kjara Lubik zapustila ne le izjemno dediščino duhovnosti, idej in zapisov, ampak je zapustila tudi veliko duhovno družino, ki je razpršena po vseh kontinentih. Ker gre za pravo družino, nisem želela sprejeti le vlogo predsednice, marveč bolj matere. In biti mati je lepo. Ta naloga je sicer zelo zahtevna. Je bolj zahtevna kot le predsednica. Ampak mati mora darovati življenje za svoje otroke. Vendar sem videla, da lahko združim lepoto in odgovornost in sem se odločila združiti obe vlogi, da skupaj s to veliko družino ohranimo dejavnost in zapuščino Kjare Lubik. Karizma je zelo pomembna v gibanju, verjetno je v samem središču, pa vendar tudi ljubezen. Certo. Torej ti 2, recimo temu komponenti, predstavljata osnovo delovanja Fokularov. Di qualsiasi attività. To dvoje je osnova katerega koli delovanja. Kjara nas je vedno učila, da ni moč ustvariti ničesar brez ljubezni. Pot, po kateri dospemo do Boga, je tista, ki nam jo je Bog sam podaril. Tu gre za to, da v svojem bližnjem prepoznamo Boga samega. Če prepoznam Boga v katerikoli osebi, ne glede na religijo, na raso ali politično prepričanje, če torej v njem prepoznam svojega brata, ga ne morem gledati drugače kot z ljubeznijo. In če ga gledam z ljubeznijo, se bo v njem avtomatsko sprožila ena za drugo od dejavnosti. Zato bom storila vse, kar potrebuje. Skušala bom razumeti njegovo stanje, sprejeti njegove želje. Tako se vzpostavi medsebojni odnos, ki omogoča nastanek najrazličnejših dejavnosti. Dejavnosti Marijinega dela so raznolike. Kako vidite prihodnost gibanja Fokularov? Na prihodnost gledam z velikim upanjem in optimizmom, saj vidim, da je Marijino delo odgovor na mnoge potrebe današnjega časa. Potrebujemo dobre medsebojne odnose, razmerja in edinost. Danes se čuti večina ljudi ogrožene, težijo k samoobrambi. Posamezniki se zapirajo vase, postavljajo meje, skrbijo le za lastne želje in interese. Kakor da se čutijo ogrožene in kličejo po obrambi. V resnici pa bi morali ravnati ravno nasprotno. Naučiti bi se morali medsebojnih odnosov, premagati strah pred drugim, ki se pojavlja.
Torej, Marijino delo skuša najti odgovore na vse te potrebe, zato vzpostavlja bratske odnose, nova medčloveška razmerja. To je vloga Marijinega dela. Bolj, ko bodo v svetu naraščale takšne potrebe, bolj bo Marijino delo nanje našlo odgovore. Tudi papež Frančišek zmeraj poudarja potrebo po bratstvu, po edinosti, po premagovanju tudi katolištva, celo krščanstva, da bi se združili vsi ljudje, ki živijo na našem planetu. Da, mi se pridružujemo papežu Frančišku v tem pogledu. Saj vemo, da je Bog poslal svojega edinorojenega sina Jezusa Kristusa, da bi zgradil svojo cerkev, postavil Kristusovo telo, ki je cerkev, da bi oživil, odrešil vse ljudi. Niso pa vsi kristjani in tudi ne vsi katoliki, marveč so vsi. Jezus je prišel za vse tiste, ki so kdajkoli živeli in še bodo živeli na tem svetu. Jezus je umrl za vse. In če je umrl za vse, smo si vsi med seboj bratje, kakor nam je naročil. In če sem jaz, tvoja sestra, brat, si ti zame odgovoren. In tudi prav tako sem jaz zate odgovorna. Evangelizacija je prav tako pomembna naloga gibanja Focolaro. Seveda je evangelizacija ena najpomembnejših nalog, vendar ne samo za Focolare, ampak za vsakega kristjana. Vsak, ki želi slediti Jezusu, čuti potrebo, da prenaša drugim tisti zaklad, ki ga je sam našel v srečanju z Jezusom. In prav to je evangelizacija, prenašati zaklad, ki smo ga našli, vendar je način, kako to počnemo, lahko različen. Evangelizacija, ki naj bo učinkovita, je pričevanje, ki ga prinašamo drugim. To je ljubezen, ki smo odkrili v Kristusu in jo lahko podarimo vsakemu človeku. Seveda ne gre le za besede, ampak to pričujemo z lastnim življenjem. Kakšna je po vašem mnenju vloga Device Marije v vašem gibanju? Ogromna. Saj je mati Marija bila karizmatična oseba, ki sicer ni ustanovila ničesar, vendar je igrala najpomembnejšo vlogo s tem, da je dovolila Bogu, da se je v njej utelesil. Gibanje Focolarov želi nadaljevati to Marijino poslanstvo, saj je Jezus, Bog, ki se je utelesil pred 2000 leti po Devici Mariji, nikakor ni tega storil samo za tiste, ki so takrat živeli in ga srečali. Treba je, da tudi danes nekdo omogoči srečanje z Bogom, tako kot pred 2000 leti. Morda je prav zato Bog navdihnil Chiaro, to karizmatično osebo, da ustanovi gibanje Focolarov in na nek način ponavlja Marijino karizmo in s tem sporoča vsemu svetu, da Jezus živi. Mi vam ga lahko pokažemo, saj med nami zaradi medsebojne ljubezni, ki jo živimo. Slišali smo tudi, da je Chiara Ljubič neke vrste nadomestne osebe za Devico Marijo na tem svetu. Nikakor ne gre za nadomestilo, marveč za to, da ponavljamo Božji načrt. Podobno kot je Bog ustvaril Marijo, da je bila mati njegovega sina, tako želi brez dvoma nadaljevati delo odrešenja po navzočnosti tistih, ki si prizadevajo živeti tako, kot je živela Devica Marija. Ali število članov gibanja Focolaro upada ali narašča? Težko je odgovoriti, čeprav narašča število tistih, ki gibanje spoznavajo in živijo po njegovem zgledu. Ne narašča pa število tistih, ki bi popolnoma posvetili svoje življenje gibanju. V tem pogledu se število celo zmanjšuje. Tudi mi imamo problem s poklici. Manjka tistih, ki bi popolnoma darovali svoje življenje za naš ideal. Vendar se zavedamo, da to, da se širi število članov, ki sprejmejo naše gibanje po vsem svetu, da je tudi to način, kako Bog nadaljuje svojo setev po mnogih, ki spoznavajo naše gibanje, sad bomo pa pobirali kasneje. V katoliški cerkvi, v okviru katere je tudi gibanje Focolarov, smo priča težkih dram in zlorab različnih vrst. Kako se gibanje odziva na te probleme?
Problemi cerkve so tudi naši problemi, saj smo vendar njen del, kakor vsa druga gibanja. Vse te osebe, bodi si žrtve, bodi si povzročitelji, so naši bratje, naše sestre. Zato je to tudi naša lastna bolečina. In jo čutimo kakor dolžnost, da bi prispevali k odgovorom na te nastajajoče probleme, z novim spreobrnenjem, tako da bi živeli novo karizmo, da se ne bi več dogajale stvari, ki so se. Hkrati pa je treba storiti vse, da bi se rane zacelile. Potrebno je tudi, da se osebe, ki so počele zlo, spreobrnejo k dobremu in se soočijo s svojimi žrtvami. Tako bi lahko dosegli odpuščanje in spravo, če je le mogoče. Hkrati pa je potrebno popraviti povzročeno škodo, ne le z finančnega zgleda, ampak tudi vseh pogledov. V tej situaciji smo skupaj s cerkvijo in potrebujemo srčnost, saj že sama srčnost nekako zaceli rane. Te rane niso samo rane cerkve, marveč celotnega človeštva. Cerkev je zagotovo prva, ki se tega zaveda in išče rešitve. V vsakem primeru pa gibanje Focolare, Marijino delo, počne veliko čudovitih stvari, kot so na primer Maria Poli. Kaj nam lahko poveste o teh Marijinih mestih? Maria Poli to je Marijino mesto, je uvedla Chiara Lubich s svojimi prvimi tovarišicami leta 1949, ko so po obdobju trdega dela in velikega napora začutile potrebo po skupnem počitku. Vendar ta skupni počitek ni pomenil, da se odpovedujejo medsebojnemu izkazovanju ljubezni, ravno nasprotno. Počivale so, vendar so hkrati na najboljši način skušale udejanjati medsebojno ljubezen, kot jim je zapovedal Bog. V takšnem življenju, v medsebojni ljubezni, v vedrem mestu Trentu, sredi gora, so začutile nenavadno svetlobo, milost, mir, radost. Pomislile so, kako bi tudi drugim omogočile takšno življenje. Zato so organizirale več takšnih bivanj, ki so trajala nekaj dni ali nekaj tednov, kakor je bilo pač možno. V teh dnevih skupnega bivanja so mnogi dobili navdih, kakšna bi lahko bila naša družina, šola, delovno mesto, domače mesto, naša skupnost, če bi se resno odločili živeti v medsebojni ljubezni. Tako lahko nekaj dni preživimo skupaj in se vprašamo, kaj lahko spremenim v lastnem okolju, v lastnem življenju. Seveda pa ne gre brez našega hotenja. Marijina mesta organiziramo po vsem svetu, pojavlja pa se tudi želja, da bi postale to trajne skupnosti, ne le začasne. Po svetu imamo 25 krajev po vseh kontinentih, kjer lahko poskusite tako živeti. Za teden ali 10 dni živimo v skupnosti z drugimi in vsak lahko spozna, ali je možno tako živeti in kako lahko to prenesem v svoje okolje. Le assicuro si parte convinti che è possibile e col desiderio di ripetere l'esperienza nel mondo. Ali so tudi nekatoliški verniki v Marijinih mestih? Sì, certamente. Seveda, so ne katoliki, ne kristjani, pa tudi pripadniki drugih ver in celo neverujoči, ki bi radi začutili, kaj pomeni, če se imaš rad, če tudi nisi vernik. Tukaj lahko vsak odkrije, da je to mogoče, saj smo vsi Božji otroci. Obstaja ista korenina ljubezni, iz katere vsi izhajamo, ne samo katoliki. Gre za skupno korenino ljubezni, ki izhaja iz Boga Očeta. Torej, na tokratnem srečanju so prisotni škofi, nadškofi, pomembne osebe, ki širijo karizmo vašega gibanja Focolare, Marijinega dela. Kakšen je njihov vpliv na samo gibanje, a tudi na vesoljno cerkev? Vsi ti škofje so prišli zato, ker so osebno povezani z našim gibanjem in so začutili, da jim ta duhovnost pomaga v njihovem krščanskem življenju. Pomaga jim, da so najprej dobri kristjani, šele potem dobri duhovniki ali škofje. Začutili so potrebo po skupnem srečanju, ki jih krepi, da izkusijo našo edinost in si med seboj pomagajo.
Zaradi tega so tudi nastala ta srečanja. Škofje prihajajo iz različnih škofij. Ene so pomembnejše, druge manj, ene bogate, druge revne. Ene misijonske, druge iz dežel, starih evangelizacij. Vsak prinaša v svoje škofije tega našega duha in skuša z njim napolniti vernike, ki so mu zaupani, pričenši z duhovniki, ki ga obdajajo. Vendar to ne gre s prepričevanjem, marveč z ljubeznijo do njih. Škof živi za tiste, ki ga obdajajo in s katerimi živi. Ugotavljamo, da je to zelo pomembno, saj vidimo, da iz njih po korakih prihaja na dan Frančiškova cerkev. Ta nova cerkev, ki skrbi za svoje ovce, cerkev, ki gre med brate, ki se ukvarja z njimi, ki ni sama sebi namen. Vse to vidimo tudi v prisotnih škofih. Kakšen je odnos med fokularji in papežem Frančiškom in kako lahko primerjamo Opus Dei s fokularji? Tukaj ne bi delala nobenih primerjav, saj ima tako Opus Dei kot fokularji ali skupnost osvobajanja ali Novi horizonti in katerakoli druga skupnost, ki je nastala iz Svetega Duha in so torej vse sad karizme, vsak jo živi na svoj poseben način in s tem služi cerkvi. Ne moremo primerjati dveh zdravil. Eno je za zdravljenje raka, drugo za gripo. Torej ne gre za primerjavo. Obe zdravili potrebni. Gre za darove, ki jih je podaril Bog, ker jih cerkev pač potrebuje. Torej, če cerkev potrebuje, je jasno, da je treba vse te darove v cerkvi tudi živeti. Pa tudi cerkev jih mora sprejeti in jih tudi sprejema. Vidimo, da je naš odnos s papežem Frančiškom odnos zaupanja, odnos ljubezni iz naše strani, odnos popolne pokorščine, zvestobe do vsega, kar si papež želi, kar hoče. Veliko molimo zanj, saj vidimo, kako zelo potrebuje molitev in zato tudi vedno prosi. Vse to je cerkev. Gre za iskreno naklonjenost, ljubezen, spontanost, vzajemno simpatijo. Vse to. Zadovoljni smo, da imamo papeža Frančiška, z njim se odlično razumemo. Marijino delo opravlja veliko pomembnih dejavnosti po vsem svetu. Katere so najpomembnejše stvari, po vašem mnenju, ki jih opravljajo po svetu? Gre za dejavnosti, ki prinašajo življenje. Najpomembnejše pa je, da gradimo na pomembnosti medsebojnega razmerja med posameznimi osebami. Mislim, da je to dar, ki ga Marijino delo prinaša cerkvi. Torej povedati in pokazati, kako je treba graditi medsebojne odnose. Tisto, kar je najpomembnejše, je, da nismo nikoli sami. Najpomembnejše je, da čutimo, da nas je ustvaril Bog kot dar drug za drugega in da je ustvaril druge zate. Mislim, da je to najpomembnejše. Zelo zanimivo. Zahvaljujem se vam z vsem srcem in zaključujem tale najin pogovor, razen, če imajo naši prijatelji še kakšno vprašanje. Kaj je najpomembnejše v duhovnem življenju? Molitev, meditacija ali čaščenje? V življenju je najpomembnejša ljubezen, ki daje smisel molitvi. Če v molitvi izgovarjamo samo besede, nam nič ne pomaga. Če pa molimo z ljubeznijo do njega, s katerim se pogovarjamo, obrodi sad. Tudi meditacija brez ljubezni ne služi ničemur, saj mislimo samo nase, na svoje probleme. Če pa se poglobimo v Božjo ljubezen, ko meditiramo, postane to rodovitno. Karitativno se udejstvovati, delati dobro drugim, darovati svoje telo ognju, kakor je dejal sveti Pavel, posvečati se revežem, vse to brez ljubezni ne služi ničemur, a z ljubeznijo postane rodovitno. Prav zato je ljubezen najpomembnejša. Ljubezen je molitev, je življenje, je dobrodelnost, je delo usmiljenja, je meditacija, je češčenje Evharistije, je življenje, kar je ljubezen. Njegova ljubezen za nas, naša ljubezen zanj, ljubezen.